Halo, a se slišimo? Na današnjem spletnem pogovoru, ki smo ga pripravili skupnimi močmi Galerija K18, Revija Razpotja in Festival Mesto knjige, gostimo Dana Podjeda. Dr. Dan Podjed je antropolog, ki službuje kot raziskovalec na Znanstveno-raziskovalnem centru Slovenske akademije znanosti in umetnosti in kot docent na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani. V nasprotju z morda stereotipnim antropologom, ki naj bi preučeval tuje kulture na skritih koncih sveta, se Dan zanima predvsem za kulturo, ki ga obkrožen, katere del je tudi sam. Predvsem ga zanima razmerje tega človeka do razvoja sodobnih tehnologij, novih medijev in novih trendov globaliziranega sveta, njegovo raziskovanje pa se usmerja tudi v iskanje rešitev za boljše in trajnostno usmerjenje življenja ljudi in drugih živih bitij. V letu 2019 je izšla njegova knjiga Videni, zakaj se vse več opazujemo in razkazujemo, ki med drugim poskuša raziskavo družbe nadzora predstaviti na sočen, berljiv in širše dostopen način prek mnogih primerov, zgodb in avtobiografskih anekdot. Med letoma 2010 in 2018 je vodil mrežo za aplikativno antropologijo Evropskega združenja socialnih antropologov in z njo ustanovil mednarodni simpozij Zakaj svet potrebuje antropologe, ki ga prirejajo od leta 2013 do danes. Dan Podjed, lep pozdrav. Miha, zdravo. Dan, zakaj svet potrebuje antropologe? Kako lahko antropologi pripomorejo k reševanju perečih tem sodobnosti? No, mogoče bi začel kar z napisom na Marksovem nagrobnem spomeniku, ki sicer ni nagrobnik antropologa, temveč filozofa, na katerem piše, da svet potrebuje, zdaj mal parafraziram, da svet potrebuje filozofijo ne zato, da ga samo opisuje, temveč tudi zato, da ga spreminja. In mislim, da je zelo podobno z antropologijo. Torej, antropologija je v preteklosti dejansko svet bolj opisovala, bolj smo se posvečali preteklosti in sedanjosti, mislim pa, da mora nujno sooblikovati prihodnost. In sam menim, da morajo biti antropologi nujno vključeni v razvojne ekipe, recimo tudi tehnoloških podjetij, ki razvijajo nove tehnologije za prihodnost. Če bi imel Facebook, recimo v svoji razvojni skupini, ko je Facebook nastajal kakega antropologa ali antropologinjo, bi bila ta rešitev, ki jo danes uporablja več kot 2 milijarde ljudi, mislim, da bistveno bolj ljudem prijazna in mogoče bi nastalo omrežje, ki bi nas dejansko združevalo, namesto da nas pogosto razdružuje. In mogoče je zato v zvezi s tem Microsoft to že ugotovil. Microsoft je namreč drugi največji zaposlovalec antropologov v Združenih državah Amerike in da postopoma delajo ta prehod od ekspertnega načina razvoja k bolj ljudem usmerjenemu načinu razvoja tehnologij. Ker sam zagovarjam prav to, da tehnologije morajo nastajati v povezavi inženirstva, tehniških ved, družboslovja in humanistike. Ne nazadnje, vedno pridejo v roke ljudem in ljudje so tisti, ki jih lahko potem uporabijo ali zlorabijo. Sam mislim, da tehnologije nikakor niso same po sebi etično neutralne, kot dostikrat pravimo. Jaz mislim, da so vedno pečat tistega, ki jih je izdeloval in tisti, ki jih izdeluje, se mora vedno zavedati, kakšen učinek bodo imele na svet, na ljudi, na okolje, in zato svet nujno potrebuje antropologinje in antropologe. Pa ne samo podjetja, seveda, industrija, gospodarstvo. Mislim, da bi morali antropologi več in bolj pogosto delati tudi v vladnem sektorju, v medvladnih
ustanovah, v Združenih narodih, recimo, v Svetovni zdravstveni organizaciji. Zdaj, v času te pandemije, mislim, da nujno potrebujemo tudi ta vidik, torej antropološki vidik, s katerim lahko razložimo, zakaj se virusa bojimo, zakaj se pandemija širi na tak način, kot se širi, kdo so tista vozlišča v omrežju, če uporabim neki izraz, ki sicer bolj sega na področje matematike kot pa, oziroma teorije omrežij kot pa antropologije, prek katerih pridejo virusi do večje skupine ljudi in tako naprej. Mislim, da se prav v tem času bi morali začeti razmišljati bolj inter- in transdisciplinarno in vključiti antropologinje in antropologe v ekipe, ki razmišljajo o tem, kaj narediti v tem trenutku, ko se vsi ukvarjamo samo še s pandemijo. In še en problem, ki ga vidim, je, da se antropologijo dostikrat doda zraven v take razvojne ekipe kot nek dodatek, kot neko dekoracijo. In mislim, in to je tudi potem tista prva stvar, ki jo po potrebi izrežemo, če začne delati probleme. Mislim, da moramo antropologinje in antropologi začeti projekte, pri projektih ne samo sodelovati, ampak jih predvsem voditi. Ker v trenutku, ko vodiš projekt, tudi usmerjaš neko idejo. In zato se tudi sam se trudim v tej smeri in vodim nekaj projektov, med drugim enega, v katerem smo se posvečali zeleni vožnji, Drive Green, v katerem je ravno tako sodelovala interdisciplinarna skupina. Sodelovali smo z inženirji z Fakultete za elektrotehniko Univerze v Ljubljani in pa zdajšnji projekt Nevidno življenje odpadkov, kjer spet skušamo prečkati meje, se povezovati, se odpirati. Mislim, da je glavni problem ne samo antropologije, ampak nasploh sodobne znanosti, da smo še vedno zelo vrtičkarski, da kopljemo po svojem vrtičku in da premalo pogledamo, kaj raste na drugi strani plota. Sam si se v zadnjih letih ukvarjal z dvema zelo modernima problemoma, z nadzorom oziroma samo nadzorom in s problemom smeti. Če se dotaknemo najprej slednjega, zdi se, da je edina stvar, ki je onkraj našega vseprisotnega nadzora, ravno smet, odpadek. No, se že etimološko, ko začnemo razmišljati o besedi sami, smet je nekaj tistega, kar zmetemo stran, pometemo recimo na smetišnico, odpadek pa je tisto, kar nam odpade, tisto, česar ne rabimo. In tudi rečemo, recimo, da neko stvar, ki je ne rabimo več, ki je odslužila svojemu namenu, vržemo stran. In prav ta izraz mi je zanimiv, ki se pojavlja ne samo v slovenščini, ampak tudi v drugih jezikih, recimo v angleščini, throw away, v nemščini, wegwerfen. To pomeni, da nekaj vržemo, ampak dejansko te stvari ne vržemo. Ampak jo, in tudi ne vržemo je seveda stran, ampak jo dejansko položimo nekam. In najprej položimo to stvar pogosto, recimo neko hrano, ki jo nameravamo vreči stran, neko cvetačo, ki je že na pol uvela, jo v bistvu položimo v koš pod kuhinskim pultom in jo potem prestavimo dejansko v odpadke, v zabojnik, ki je zunaj in potem jih odpeljejo na smetišče in jih tam odložijo. In glavni problem odpadkov je, da v trenutku, ko jih vržemo stran, zginejo z našega horizonta. Takrat te stvari ni več, kar seveda ni res. In za vsakim od nas ostaja ogromen kup odpadkov, ko nas dajo v krsto, ostane za nami še nekajkrat večji kup, ki smo ga povzročili in ki seveda ostaja in postaja iz generacije v generacijo vse večji. In zanimivo je, kako ogromne kupe puščamo za sabo, pa se delamo, kot da jih ni. Temu se tudi posvečamo v projektu Nevidno življenje odpadkov. Recimo, največji objekt, ki ga je zgradila človeška roka in ki se ga dejansko vidi tudi iz vesolja, no to ni kitajski zid,
niti to niso piramide v Egiptu in niti to ni Pentagon ali pa katera od modernih stolpnic. To je v bistvu newyorško smetišče, ki se mu reče Fresh Kills, in kjer so nakopičili dobesedno za en hrib odpadkov, ogromen hrib, ki ga lahko vidimo iz vesolja. In to je tisti pečat, ki ga pušča človeštvo na planetu. In problem je, da je to newyorško smetišče zdaj polno in da morajo smeti odvažati drugam. In seveda ni povsod po svetu enako in tudi temu se problemu, kako različno odmetavamo odpadke, se posvečamo v projektu Nevidno življenje odpadkov, precej je kulturno in družbeno pogojeno od tega, kaj sodi stran. In ne samo, da je kulturno in družbeno pogojeno, hkrati gre tudi za individualno odločitev. Tista cvetača, ki sem jo prej omenil, ne? Recimo, gremo v trgovino, kupimo novo cvetačo, jo prerežemo na pol, polovico jo damo v hladilnik, polovico jo skuhamo. In čez 3 dni gremo spet v trgovino, kupimo cvetačo, jo prinesemo iz trgovine, odpremo hladilnik, pogledamo van in zagledamo na pol uvelo polovico cvetače. In kaj naredimo? Ja, vržemo jo stran. In to je neka odločitev, ki je ne samo posledica seveda tega, kar smo sami sklenili, ampak posledica celotne mentalitete potrošništva, ker pač je treba kupovati ves čas nove stvari za to, da napolnimo hladilnik. In dosti krat počnemo oboje precej nerazsodno. Torej, ne zavedamo se prvič, kaj sploh kupimo, in drugič, kaj pravzaprav vržemo stran. Točno tako. Če ne vidimo odpadkov po ulicah, po parkih ali gozdovih, radi sklepamo, da so določene bolj razvite države, denimo severne in zahodne Evrope, tudi bolj ekološke. Ko pa pogledamo realne številke, vidimo, da je količina odpadkov še vedno vezana na finančno blaginjo države. Ergo, bogatejša kot je država, več odpadkov producirajo njeni državljani. Ta ugotovitev je točna in bolj ali manj drži povsod po svetu. Formula je naslednja, več denarja, več odpadkov, več izpustov toplogrednih plinov. In tudi ko so delali primerjavo med najbogatejšim zahodnim in revnejšim vzhodnim delom Osla, kjer, mislim, o revščini govorite, tam težje kot recimo pri nas ali kje na jugu Evrope, ampak vseeno obstaja reven in bogat del Osla, in so ugotovili naslednje. Okoljska zavest v zahodnem delu Osla, torej bogatem, je najvišja. To pomeni, da se ljudje zavedajo problemov izpustov toplogrednih plinov, zavedajo se, kakšne okoljske probleme povzročajo odpadki, ampak hkrati jih proizvedejo največ in ta del Osla ima tudi na prebivalca največ izpustov toplogrednih plinov. To pomeni, da tudi, če ljudje kupujejo bolj okolju prijazne produkte, jih kupujejo več in si lahko privoščijo tudi poti v tujino, recimo grejo po nakupih v New York, medtem ko si v drugem delu Osla tega ne morejo privoščiti. In eno je seveda, kar deklarativno pravijo ljudje oziroma česar si želijo, drugo pa je, kar dejansko počnejo. In kot rečeno, logika je ta, če imaš več, boš zapravil več, kar je seveda povezano spet s tem prevladujočim načinom produkcije na svetu, sodobnim kapitalizmom. V članku za Razpotja na temo smeti omenja študijo, ki je ocenila, da doma hranimo do 200 tisoč posameznih predmetov. Istočasno lahko opažamo, da število prebivalcev na bivanjsko enoto pada, kot da bi stvari s časoma oduzemale življenjski prostor ljudem. Če Heidegger opredelil človeka kot pastira biti, bi lahko nekoliko ironično dejali, da človek postaja vedno bolj pastir stvari. To je res misel na mestu, da tako rečem, in ne samo, da imamo več predmetov doma, zato za te predmete moramo seveda poskrbeti. Domovi,
torej stanovanja, hiše, so se v zadnjih stotih letih bistveno povečali. Za več kot 100% se je povečala kvadratura, na kateri bivamo na prebivalca, in sicer zakaj? Zato, ker imamo doma ogromno stvari. In tu ne kažem na nikogar s prstom, tudi sami živimo na 80 kvadratnih metrih bivalne površine v našem stanovanju, in ne samo, da imamo zatrpano stanovanje, zatrpano imamo še garažo, v kateri nimamo avtomobila, ker avto stoji na parkirnem mestu, dobesedno stoji, sploh med to pandemijo smo ga kar nehali voziti. In zdaj smo začeli trpati po malem še klet. In v bistvu zatrpamo vse kotičke našega bivanja in ko si omenil teh 200 tisoč predmetov, to je seveda neka skrajna meja, ampak na nek način smo zdaj postali vsi hoarderji, oziroma, ne vem, kak je primeren slovenski izraz, hrčkari, mogoče. Vsi smo hrčkari in stvari nam je žal vreči stran. To je pa drug problem, ne? In potem pa še tretji paradoks pa je, da pridejo potem svetovalci, kakršna je Marie Kondo, ki svetuje potem v svojih knjigah in oddajah, da si moramo življenje narediti bolj minimalistično, si ga bolje organizirati, zmetati stran vse, česar ne rabimo, pospraviti stvari. Vse z vsem se pravzaprav strinjam. Ampak problem pa je, ker ti potem začne ista oseba, torej Marie Kondo, po spletu, po svoji spletni trgovini prodajati neke prčkarije, ki si jih lahko razpostaviš po stanovanju, zato da bo tvoj prazen prostor videti bolje. In to se mi zdi pa tako skrajno sprevrženo v tem sodobnem načinu produkcije, da najprej ti svetujejo kupi, potem ti svetujejo vrži vse stran, potem ti pa svetujejo, no zdaj pa kupi nove stvari, ker vse prostora pa imaš dovolj v svojem stanovanju. In jaz mislim, da moramo enostavno tu spremeniti logiko, seveda ne samo pri posamezniku in ne obremenjevati samo posameznika s tem, kaj vse si je nakupil in mu zbujati slabo vest, kaj se vrže stran, ampak predvsem spremeniti način produkcije in tega, kako pridejo stvari v naše domove, torej nakupovanja. In jaz mislim, da mogoče je ta pandemija, ki je zaznamovala sedanji čas, nek pomemben trenutek, ko smo začeli kupovati drugače in ko se zavedamo bolj, kaj kupimo. Če ne drugega, smo začeli nakupe načrtovati. Vsaj v naši družini smo pripravili potem neke strateške načrte, ker je bilo treba kupiti hitro, učinkovito, čim več in si narisati recimo zemljevid trgovine. Potem sva z ženo strateško narisala pot vozička in te osebe, ki bo šla po trgovini, kaj bo kje vzel, kaj so tiste najnujnejše stvari in na ta način smo mogoče bolj ozavestili nakupovanje. Zato spet mislim, da je pandemija COVID-19 mogoče nek prelomen trenutek, v katerem smo se začeli zavedati tega, kaj kupimo in tudi kaj vržemo stran. Tudi sam sem začel opažati bolj, recimo, ko sem kupoval te stvari in prej slišal na svet, da je dobro potem vse, kar nakupimo, tudi oprati, zdrgniti in preden daš v hladilnik ali pa v špajzo na police in sva dejansko z ženo to kar nekaj časa tudi počela. No in pri tem početju, ko sem se dotaknil vsake od teh stvari, ki sem jih kupil in sem jo odvil in vrgel stran potem te olupke, plastične olupke, seveda sem videl, kak kup nastane za vsakim takim nakupom, da v bistvu ne gre za nakup hrane, ampak gre predvsem za nakup plastike. In še najbolj noro se mi je pri vsem skupaj zdelo, kako so stvari zapakirane. To pomeni, recimo, kupiš neke piškote, ki so v kartonasti embalaži, pa knotri niso zloženi piškoti, ne. V tej kartonasti embalaži je potem še plastična embalaža, ki je zavita v celofan. In potem v tisti plastični embalaži, ki je noter, je še poseben plastičen pladenček, in vse to potem dejansko vržemo stran. V bistvu je tega produkta, ki smo si ga želeli, izjemno malo, večina pa je embalaže in ta izjemno obremenjuje ne samo nas, ampak seveda tudi planet. Za moto projekta Nevidno življenje odpadkov ste si sposodili citat antropologa Thomasa Hilanda Eriksena: "Pokaži mi svoje odpadke in povedal ti bom, kdo si."
Predstavi nam prosim izsledke tega projekta in kaj ste ugotovili, kdo smo. Ja, sklenili smo, da bomo razvili neko rešitev, to je, ker projekt je aplikativen, to pomeni, da moramo narediti nekaj novega, neko novo zamisel, kako spodbujati bolj odgovorno ravnanje z odpadki. Ampak ta rešitev nastaja na podlagi etnografske raziskave v različnih mestih. Mesta smo si kot fokus za raziskavo zbrali zato, ker v njih populacija najhitreje narašča in do leta 2050 bo približno 70% svetovne populacije živelo v mestih. Osrednji del raziskave poteka tu v srednji in jugovzhodni Evropi, namreč v štirih mestih: Ljubljani, Gradcu, Trstu, Zagrebu, na to so ta štiri mesta. Primerjalno raziskavo pa delamo še v Oslu in Dubaju. Zbrali smo si prav Oslo, ki sem ga že prej omenjal, tudi zato, ker gre za neko družbo blaginje, ki je pravzaprav osnovana na nafti. In podobno tudi Dubaj, torej mesto, ki živi predvsem in živi razkošno, predvsem zato, ker so si ljudje lahko to življenje privoščili zaradi blaginje, ki je spet prišla v Združene arabske emirate iz nafte. In potem ta mesta primerjamo med sabo in iz tega delamo rešitev, ki nam bo pokazala, kaj pravzaprav vržemo stran. No, zdaj, da razkrijem, kaka je mogoče ta rešitev in kako jo bomo tudi prilagodili na različne lokacije, sestavljena je iz dveh delov. Ena je tehnološka, druga netehnološka. Tehnološka je pravzaprav neka pametna kanta, v narekovajih pametna, ki v gospodinstvih sproti meri, koliko odpadkov vržemo kam. Recimo, koliko plastike, koliko bioloških odpadkov, koliko mešanih odpadkov. In na ta način imajo gospodinstva povratno informacijo ves čas, kakšna je pravzaprav ta količina. Tega ogledala ta hip nimamo, oziroma jaz sam ne vem, koliko odpadkov v našem gospodinstvu zavržemo. In na ta način bi lahko naredili tudi neko raziskovalno platformo, če postavimo več takih kant oziroma zabojev za smeti v gospodinstva, potem lahko gospodinstva primerjamo med sabo in ugotavljamo, kaj vrže stran kdo. No, tu smo pa že potem spet pri tej temi, ki je deloma tudi tema knjige Videni, pri nadzoru. Problem je namreč, če ti nekdo ves čas gleda v smeti. Že pri raziskavi to opažamo, ne samo v Sloveniji, ampak tudi v drugih krajih, da ljudje nimajo radi, če jim kdo brska po smeteh. Recimo, ko pridem nekam na obisk in se začnem pogovarjati o tej temi raziskovalno, recimo v Oslu, ljudje z veseljem govorijo o tej temi. Ko jim pa rečem, pa deva pogledati po tvojih smeteh, greva pogledati po različnih koših, kaj si vrgel stran, pa ljudje tega pravzaprav nočejo pokazati, ker gre za neko tabu temo. Smeti so tisto, kar je zginilo z našega horizonta, tega nočemo zdaj gledati, sploh pa nočemo te nečistoče razkazovati z tujci. In poleg tega, ali pa z neznanci, poleg tega včasih vržemo stran delikatne stvari, recimo račune, pogodbe, dokumente, porabljene kondome, nogavice, stvari, ki so lahko celo kužne. V tem času, recimo, so to maske, ki smo jih imeli v trgovini in jih potem vržemo stran. Tako da smeti so tisto, kar ne samo, da je nevidno, ampak je tudi nečisto in po njih brskati je tabu. Ampak mene pa seveda z antropološkega smisla zelo zanima, kaj ljudje mečejo stran. In kadar nam to pokažejo, se ob teh odpadkih potem razvijejo zelo zanimive zgodbe. Ko se začnemo pogovarjati, recimo, zakaj si pa to stvar vrgel stran? Od česa je pa to? Pa to je pa ja še v redu, recimo nek korenček, ki je v bioloških odpadkih. Zakaj pa ta? In potem ljudje to razložijo. No, zelo zanimivo,
kar smo ugotovili, je, da je eno, kar ljudje pravijo, trdijo, drugo, kar dejansko počnejo. In to se je pokazalo, ker kombiniramo kvantitativne in kvalitativne pristope v raziskavi. Zato smo tudi v Ljubljani naredili en zelo obširen vprašalnik, mislim, obširen v smislu, da smo ga razposlali veliko ljudem, o nevidnem življenju zavržene hrane. In tam so ljudje trdili, da vržejo stran izjemno malo. Tako bili smo res izjemno presenečeni, kako malo hrane naj bi končalo v odpadkih. Ko večina jih je navedla, da manj kot 20% hrane dejansko zavržejo. In to je v nasprotju z uradnimi statistikami. In potem smo začeli delati pa etnografsko raziskavo, torej to je to, kar počnemo antropologi, intervjuji, opazovanje z udeležbo in podobno. In smo ugotovili kaj? Ja, da ljudje dejansko vržejo stran bistveno več hrane, kot pravijo v vprašalnikih. Tako da smo na nek način morali združiti to dvoje, kar ljudje mislijo, da vržejo in kar ljudje dejansko vržejo. Tako da tu zdaj prihajamo na to točko, da nekako z etnografijo ugotavljamo, da ne da samo, da je hrana, ki jo vržemo stran, nevidna, ampak da sploh tega ne vidimo. Da je nevidna zato, ker ne vidimo tega postopka, ko neko stvar zavržemo. In tu seveda ne gre samo za hrano, gre pravzaprav za vse stvari, ki jih vržemo stran. Ne zavedamo se, koliko je tega. Po količini recimo so in teži, pravzaprav so najbolj obremenjujejo posameznikovo količino odpadkov, niti ne hrana, ampak pohištvo, ki ga zavržemo, ampak tega sploh ne upoštevamo kot odpadek. To je nek normalen postopek, pač da imamo enkrat na leto odvoz kosovnih odpadkov in takrat gre stran ogromna količina pogosto, ampak tega se ne zavedemo, tega v glavi nekako ne prištejemo k skupni številki. No, torej, prva rešitev je tehnološka in to delamo v navezi z Fakulteto za elektrotehniko Univerze v Ljubljani, torej ta pameten koš, ki bo pomagal ljudem vedeti, kaj in koliko vržejo stran. Druga netehnološka rešitev, ki jo bomo predstavili letos, pa je namizna igra s kartami, ki smo jo poimenovali umazana igra in je za mene osebno nek tak lep izdelek, ki ni bil prvotno čisto tako načrtovan v projektnem predlogu, ampak je nastal, ker izhaja iz ljudi. Ugotovili smo namreč tudi med raziskavo, da imajo ljudje dosti vrh glave nekih tehnoloških rešitev, pametnih košev za smeti, pametnih hladilnikov, vse mora biti pametno, od telefonov, televizorjev in drugih naprav, in da si želijo tudi nekaj malce manj pametnega, pa mogoče bolj uporabnega ali pa prijetnega za druženje. In tako smo naredili to igro, ki smo jo poimenovali umazana igra. Gre za igro s kartami, v kateri se za mizo usede od 3 do 6 podgan, namreč igrajo podgane med sabo, pač prelevimo se v podgane in njihov cilj je čim bolj zasvinjati, umazati mesto. In zakaj smo si zbrali to načelo? Zato, ker ljudje imajo radi take transgresivne trenutke, ne samo, da morejo ves čas, da jih učimo, kako morejo sortirati odpadke in podobno, ne, učiti. Ampak dopustiti je treba tudi, da mesto zasvinjajo in se potem mogoče bolj zazrejo v to, kakšni so bili rezultati, kakšne so posledice tega svinjanja. In te podgane, s katerimi igrajo, imajo potem na voljo različne akcije, da mesto zamažejo čim bolj. Gre za sodelovalno igro, to pomeni, da lahko sodelujejo, si pomagajo pri tem. In recimo pregriznejo gume smetarskim vozilom, da ne morejo odpeljati odpadkov, potem v trgovini pustijo odprta vrata od hladilnikov, da vsa hrana propade in podobno. In zakaj vse to počnejo? Zato, ker njihov naravni habitat ni čisto okolje, za kar se zavzemamo ljudje ali pa mesto brez odpadkov, temveč ravno nasprotno, bolje je, če je mesto bolj našarjeno.
No, vse skupaj smo seveda zavili v neko šalo, v neko bolj zabavno igro, ampak mislim, da bo imela prav zaradi tega, ker je na videz nevzgojna, ker je umazana, tudi ta vzgojen moment. Seveda nam ni cilj, da je mesto ali pa da so ta mesta, kjer delamo raziskavo, dejansko bolj umazana, ampak nam je želja, da so bolj čista. Super ideja, ko mi čakam, da dobim igro v roke. Dan, čas je, da zaokroživa na in pogovor. Kot sem že na začetku omenil, je tvoj fokus raziskovanja v zadnjih letih na dveh izredno modernih fenomenih, in sicer na nadzoru in smeteh. Nikjer morda ne vidimo bolj skrajnih konsekvenc teh fenomenov kot ravno v dveh utopičnih ali pa distopičnih sodobnih državah, torej v Severni in Južni Koreji. Medtem ko je Severna Koreja predvsem po padcu Berlinskega zidu postala neke vrste muzejski primerek družbe nadzora, nadzora od zgoraj, je v Južni neverjeten razvoj tehnologije potrebil skoraj da bo še bolj prisotno v pogledu drugih prek kamer in telefonov. Prav tako ti državi predstavljata skrajnost na področju odpadkov. Severna zaradi pomankanja dobrin praktično nima odpadkov, vse gre v uporabo. Še leta 2010, ko je lakota še vedno predstavljala hud problem med prebivalci, je Južna Koreja zavrgla več hrane, kot je bila Severna zmožna proizvesti. Kaj meniš, ali je prihodnost v skrajnosti obeh Korej? Je prihodnost torej v teh skrajnostih, ali bo človeštvo zdalo dobiti neko pravo mero? No, oba ta svetova sta, kot si to dobro opisal, na nek način distopična. Torej in Severna in Južna Koreja. In pravzaprav ne bi mogel reči, katera je bolj distopična. Mogoče gre Severna bolj v smeri 1984, torej Orwellovega romana, Južna pa bolj v smeri krasnega novega sveta od Huxleya. In zato, ker je v Južni Koreji vseeno ta distopija malce bolj pisana in utemeljena na tehnologijah, ki nas instantno zadovolijo in ki nas tudi ves čas spremljajo. In spet, če se vrnem k pandemiji, v tem času so prav v Južni Koreji se pokazali, kako učinkoviti so ukrepi za sledenje posameznikov z mobilnimi telefoni. To je tudi nekaj, kar je predlagala in poskušala uvesti slovenska vlada, kar ne bi se uvedlo v številnih državah. Zato, ker mobilni telefon, pametni telefon je nekaj, kar imamo ves čas sabo, postal je naš dobesedno podaljšek našega telesa in zato niti ne potrebujemo podkožnih čipov in drugih tehnologij, o katerih se zdaj govori, ki ne bi jih v raznih teorijah zarote nam ubrizgali skupaj z cepivom proti COVID-19, zato ker ne bi šlo za nek plan Billa Gatesa in drugih bogatašev. Še enkrat ponavljam seveda, da gre za teorije zarote in ne za dejanske informacije, da ne bo kdo razumel narobe. V glavnem, zato, ker imamo telefone sabo, smo ves čas spremljani, nas ves čas nadzirajo. Podobno ali pa še bolj kot recimo v 70-ih, 80-ih letih prejšnjega stoletja v vzhodni Nemčiji, kjer je bilo to vsevidno oko velikega brata tudi ves čas prisotno, seveda v podobi Stasija, torej ministrstva za državno varnost, ki je po nekaterih informacijah vključilo v svoje nadzorovalne postopke osmino prebivalstva vzhodne Nemčije ali pa celo še več. No, ampak če to dvoje primerjam, ko si vprašal, kaj je bolje oziroma ne kaj je bolje, kakšna je razlika, eno je nadzor, torej v nadzor velikega brata v Severni Koreji, drugo je nadzor z pomočjo tehnologij. Jaz mislim, da pri tem, ko govorimo o nadzorih in o raznih zorih, pozabljamo, da jih obstaja več. Namreč obstaja seveda nadzor in od tot tudi beseda, to pomeni, da te nekdo gleda iz simbolno vzvišene pozicije. Obstaja pa tudi druga oblika, ki se reče medzor,
In pa še tretja, ki se je reče podzor. Pri podzoru gre namreč za to, da so tisti, ki so spodaj, lahko tudi ves čas gledajo oblastnike, jih spremljajo, snemajo, širijo posnetke, kar se zdaj vidi recimo v Sloveniji na kolesarskih protestih. Ne samo, da oblast spremlja s kamerami, kaj počnejo ljudje, temveč tudi ljudje, ki protestirajo, lahko posnamejo vsako kršitev človekovih pravic. Recimo, če bi nek policaj se spravil pretepati nekoga, bi gotovo to posnelo nekaj deset ljudi s svojimi telefoni in posnetek bi se v hipu znašel na omrežjih. Torej, gre za nek način nadzora tistih, ki so zgoraj in ki je nujen za to, da demokratična družba obstaja. No, ampak ta tretja oblika mi je pa najbolj zanimiva z vseh teh projektov, z vidika vseh projektov, ki jih pravzaprav delam. Nevidno življenje odpadkov, Drive Green, torej tisti projekt, ki se je ukvarjal z vožnjo oziroma z načini nadzora vožnje v različnih krajih. Gre za to, da se med sabo lahko spremljajo vrstniki, sosedje, ljudje, ki so si enakovredni in ta nadzor se mi zdi, ta oblika nadzora se mi zdi nujna in je pravzaprav najbolj učinkovita dolgoročno. Torej ne, da nas ves čas nekdo sili in terorizira in tudi ne to, da moramo ves čas nadzirati oblastnike, kaj počnejo, ampak da spremljamo drug drugega, skrbimo drug za drugega, ker se bistvo nadzora ni samo to, da si težimo, ampak zato, da vzpostavljamo neke vrednote, norme, se popravljamo seveda in na tak način recimo tak tip nadzora ni nujno utemeljen na tehnologijah, tak tip nadzora poznamo v vseh družbah, recimo ženica, ki gleda skozi okno in opazuje, kdo pride čez vrata ali pa kdo je parkiral na njihovem, v narekovajih, parkirnem mestu in potem poroča drugim ali pa opomni to osebo, to je medzor. In na ta način lahko sosedi opominjamo drug drugega, kaj pravzaprav sodi v odpadke, kaj ne, si pomagamo z nasveti. In mislim, da moramo v demokraciji spodbujati to in se čim bolj znebiti nadzora, ki mu pravimo surveillance po angleško, torej nadzora, ki prihaja od zgoraj. In hkrati moramo seveda ves čas tiste, ki so zgoraj, nadzirati, da se sploh spomnijo, da ni treba, da nas ves čas gledajo, ampak da se zavejo, da gledamo tudi mi njih. Dan, hvala, da si se odzval našemu vabilu. Miha, z veseljem in upam, da poklepetava še kdaj tudi o mogoče bolj utopičnih in manj distopičnih temah. Ob kakem pivu mogoče uživo. Sprejmem vabilo, se že veselim. Vsem poslušalkam in poslušalcem pa hvala za pozornost in na kmalu. Nasvidenje.